Poleg novega najbogatejšega Zemljana nas v novem letu čaka kar nekaj drugih novosti. Da nam napove prihodnost, je z nami naš najstrokovnejši in edini analitik, Admir Baltič. Admir, pozdravljen. Pozdravljena. Admir, povej nam, kaj nas čaka dobrega in slabega v novem letu 2023. Seveda. Spoštovani, ne vemo, kakšno bo leto pred nami, vemo pa, kakšno ne bo. Oziroma, česa vse v letu 2023 ne bo. Naprimer, poletnih in zimskih olimpijskih iger ne bo. Svetovnega in evropskega prvenstva v nogometu ne bo. Tudi evropskega prvenstva v košarki ne bo. Leto pred nami, kaj prida športno, ne bo. A pustimo šport, ki ga ne bo, in poglejmo na naše ceste, kjer ne bo več gneče na hrvaško-slovenski meji. Saj smo Hrvatom končno šenkali Schengen. Gneče in dolge kolone se bodo preselile v zdravstvene domove, saj tam ne bo več osebnih zdravnikov, saj ne v zadostnem številu. A osebni zdravniki niso edina ogrožena vrsta. Svetovni sklad za naravo denimo opozarja, da nekaterih vrst nosorogov, orangutanov in goril v letu pred nami več ne bo. V nam bližjih krajih pa ne bo več hrvaških kun, saj jih bo povsem izrinil njihov naravni sovražnik evro. Tudi poletja ne bo, saj ne normalnega. Okoljevarstveniki svarijo, da nas čaka bodi si nova suša z novimi vročinskimi rekordi, bodi si katastrofalne poplave. Tudi marsikaterega visokogorskega ledenika več ne bo. Ledeniki na severnem in južnem polu še vedno bodo, a se bo intenzivno nadaljevala njihova shujševalna dieta. Kaže tudi, da ruskega predsednika Putina ne bo srečala pamet, zato še vedno ne bo miru v Ukrajini. Iz istega razloga tudi plina več ne bo, saj ne po znosni ceni. Tudi Boruta Pahorja več ne bo, saj ne na kakšni pomembni politični funkciji, ker mu je mandat potekel. Še vedno pa bo javnosti služil na Instagramu, kjer je njegov mandat dosmrten. Na svetovnih borzah optimizma ne bo. Zaradi skokovite inflacije tudi vrednost naših prihrankov ne bo več ista. Posledično tudi kupne moči, kakršno smo imeli doslej, več ne bo. Na srečo smo številni že pripravljeni na tovrstni scenarij, saj smo te dni namesto božičnice dobili božničnico. Božničnica bi lahko bila beseda tedna, a v tokratni oddaji te rubrike ne bo. Tako, drage gledalke in gledalci, še vedno nimamo pojma, kakšno bo leto pred nami. Vemo pa, da ne bo kaj posebej rožnato. A naj vas to ne navdaja s pesimizmom. Za letom 23 pride leto 24, ko še vedno ne bo ne osebnih zdravnikov, ne nosorogov, se pa že vrnejo olimpijske igre in evropsko prvenstvo v nogometu. Jupi! Najlepša hvala. Srečno leto 2023 tudi tebi. Ful še klipov imamo kle, lahko vse pogledate, hitr se, oj, hitr se, hitr se, subskaraj, bate!